Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama. To je nekakšna molitev, ne? To so inkantacija, ne? Čant. To je predpisano, ne? V tej liturgiji vaši. Je pa ja, to molitev obenem. To je vrstna molitev, drži. Ki se priporoča pravzaprav v vedah, starih zbirkah znanja, iz katerih mi črpamo modrost, ki pravi, da je proces za samospoznanje v današnjem času petje svetih imen. Samo to. In to so vsa imena za Boga, za Krišno. Bog ima mnogo imena, lahko pojmo tudi druga imena. Vidimo tudi v drugih religijah, se tudi priporoča. Pojte sveta imena, aleluja, ne? V vseh religijah pravzaprav. S tem, da peti Hare Krišna je priporočajo vede, ima mogoče poseben učinek. Ja, vi pravite vede, mislim, da moramo nekaj povedati. Vede, to so zbirka nekih starih svetih indijskih spisov, ne? Starih 5000 let, približno, ne? To se navaja številka. Teh knjig je več in to je ta nauk, iz katerega črpa ta gibanje Hare Krišna, ne? Je tako? Ja, v bistvu beseda veda pomeni znanje v prevodu, kot to v slovenščini. Sanskrtska beseda, ki pomeni isto kot v slovenščini. Vede, dejansko. Znanosti, ne? Ja. No, to je zbirka vsega znanja, pravzaprav, ki ga človek ima. Gre in materialno in duhovno znanje. Sem, da mi posebej dajemo poudarek na to spiritualno znanje, o duši, o Bogu, o materialnem svetu in o tem, kako se človek naj znajde v tej sredini. Kako? Ta nauk vaš da odgovor na to, kako naj se človek znajde v tem današnjem svetu, ki je konfuzen? Vsekakor. Vede so zbirke vsega znanja in pravzaprav ta modrost je brezčasna. Ni omejena s časom in prostorom. Tako da denimo najvažnejši del ved, oziroma kot zaključek ved, to je ta knjiga, ki je vam pred seboj, Bhagavad Gita. Zelo slavna knjiga. Kako pokažemo to? Ja, prosim. Da se bo videl. To je najvažnejši del Mahabharata, ki je bolj znana. Velik indijski ep. No in tu je pa filozofski del notri, ki pravzaprav je, pravi, knjiga stara 5000 let, se pa še vedno prebira, ja. Da nima v angleškem jeziku, samo je šlo preko 600 izdaj te knjige. Tukaj vidimo na naslovnici en prizor, četvero vprego, eno kvadriljo in na vozu gospod v zlatem oklepu pod baldahinom. To je sigurno ilustracija neke stare legende, ne? Ja, gre za zgodovinski dogodek, ki se je dogodil pred 5000 leti. Na bojišču Kurukšetre, to je blizu Delija današnjega. No in tu glavni junak je Arjuna, on je bojevnik oziroma general. Ja. In on se bori za pravico. To ni Bog, to ni Krišna, ne? Krišna je pa njegov kočijaš v tej vlogi. Kočijaš je Krišna? Ja. Aha. On vozi njegovo kočijo in to ima tudi simbolični pomen. Arjuna je kot vsi mi, pravzaprav, ker vsi mi sočasih znajdemo, imamo neke probleme, težave v življenju, neke situacije, ko ne vidimo nobenega izhoda. To predstavlja Arjuna. Krišna pa je Bog, pravzaprav, ki nas vodi v tem življenju. In potem pozneje bo prišlo do pogovora med Krišno in Arjuno, kjer Krišna pojasni Arjuni vse najbolj pomembne stvari v življenju. Kako se znajde v vseh situacijah, da je človek vedno zadovoljen in ta način. Kot povzetek vsega duhovnega znanja v eni knjigi. Ja, torej to gibanje, oziroma vi ste mi povedali, da se ta stvar imenuje, kako že, gibanje za
Viro v... Zavest Krišne. Zavest Krišne. Prakticiranje in tudi prakticiranje zavesti Krišne, ne? Ja. Krišna to je ime za Boga, spravi. Ja. Za zavest Boga. Tudi Višnu ali Višnja je isto ime tudi za istega Boga, za Krišna. Ja, vsa imena pravzaprav so imena istega Boga. Uh-huh. Tudi v drugih religijah, kajti Bog je eden, po definiciji. Uh-huh. Zdaj, koliko časa pa že ta gibanje v Ljubljani obstaja? No, v Ljubljani bolj aktivno deluje nekaj več kot 4 leta. Ste vi začetnik tega? No, mi smo prišli iz Zagreba, nekaj nas bakt, kajti ko sem se jaz pridružil gibanju, je bil center v Zagrebu, ni bilo še v Ljubljani. Tako da nas je prišlo nekaj iz Zagreba in smo odprli center tudi v Ljubljani. Aha. Torej, zdaj vas bom vprašal osebno, kaj je pravzaprav vas pripeljalo, da ste pristopili k temu gibanju, k temu nauku? Takrat ste bili zelo mladi, ne? Se še... Ja, tedaj sem imel 21 let. Aha. No in vedno me je pravzaprav zanimalo, iskal sem odgovor na ta življenjska vprašanja. Aha. A ste bili prej verni, mislim, verni kristijan, pa ste iz... Sicer izhajam iz družine, kjer sem ateistično vzgojo. Ateistično vzgojo? Ja. Aha. Tako da nisem imel nobene te religiozne podlage. Sem pa iskal, bral sem tudi razne tekste iz krščanske tradicije in drugih tradicij. No in pravzaprav v teh knjigah sem našel potem odgovore na vse vprašanja. In tudi gre tudi za praktičen proces, kar je pomembno. Spravi, ne samo doberemo knjige, ampak tudi to gibanje daje tudi praktično alternativo, kako živeti duhovno, tudi v tem svetu, ki nas obkroža. Uh-huh. Kako biti duhovno aktiven, to je pomembno. Uh-huh. Seveda, to so ti nasveti in napotila, ki jih zdaj ne morete povedati s kratkimi besedami. Ne? Če se vprašam, kakšna so zdaj ta, kakšni so ti nasveti, se ne da povedati v par stavkih, ali se da? Da. Se da, no? Kakšni so? No, najbolj pomembno je, kot sva že prej govorila, 5 svetih imen. Posebej v našem primeru mi pojemo oziroma tudi meditiramo Hare Krishna Maha Mantra. Se pravi, 2 vrste meditacije, ena je skupinska, kjer se skupaj pojemo in se spremljamo z glasbenimi inštrumenti. Druga pa je individualna, kjer vsak posebej meditira. Tudi imam tudi tako imena džapa. To je svojevrstna rožni venec, ki je v tej vrečki in meditiramo vsak, imamo določeno predpisano število krogov, ki jih mora vsakdo odmeditirati. Aha, in obenem govorite potiho? To se izgovarja. Je to ta tekst Hare Krishna ali kakšen drug? Ja, to je istna mantra. Glavno to. Potem, ko pa ni omejitve, če nekdo izpoveduje drugo religijo, lahko poje tudi druga sveta imena in bo tudi dosegel, bo duhovno napredoval. No, to je najvažnejše. Potem so pa še druga razna pravila in principi, ki pomagajo, da olajšajo pravzaprav duhovno napredovanje. Uh-huh. Torej, kadar govorite mi, ne, mislite na ta hram, ki je v Ljubljani. To je ena hiša, kjer živi približno 15 do 20 tako nekako ljudi. To so bakti, ne? Vi se imenujete bakti. Bakte in baktini, spravi moški in ženske. Baktine so ženske. Ja. Bakte, baktini. Živite skupaj v istim... V isti hiši, ne? Živimo v isti hiši, je to določeno. Bi se to dalo primerjati, kot da je to nek redovniški red, kot neke vrste samostana? Ja, to je svojevrsten samostan, kjer živimo tisti, ki smo se povsem posvetili temu načinu življenja, kar pa ne omejuje drugih ljudi, da lahko živijo doma in tudi prakticirajo zavest Krišne. Kot v samostanu, vsi kristjani ne živijo v samostanu. Nekdo lahko živi doma in je ravno tako dober kristjan. Koliko je pa še teh zunanjih vernikov v Ljubljani, recimo? Lahko to ocenite približno? No, zelo resnih je, nedvomno jih je 100. Je pa so pa mnogi drugi, ki prihajajo na naše programe in se zanimajo, pišejo pisma, tako da jih je mnogo. Pravzaprav naša filozofija je, da so pravzaprav vsi ljudje so bakti. Samo da so pozabili na to. Kajti bakta pomeni sluga Boga. No? In ne samo vsi ljudje, ampak celo vsa živa bitja so pravzaprav kot duhovne duše sluge Boga. Recimo tudi živali.
in rastline. Samo sluge Boga, Krišne ali bilo katerega, je to vse dovoljeno? Krišna je ime za Boga. Če rečemo sluga Boga, to je sluga Krišne. Katerega Bog ima različna imena. Ja. Nekateri mu rečejo Allah, nekateri Buda, nekateri Jehova, nekateri Krišna. S tem, da Krišna to je najbolj intimno ime Boga. Tako kot jaz imam mogoče, imam ime, imam svoj priimek, imam nek naziv, nekdo lahko profesor, ampak ima pa neko ime, ki je najbolj intimno in to je pravo ime. Ja, imate tudi naziv Avaduta Das, smo povedali na začetku, pomeni sluga Krišne. Ne? Ja. Je to že neka stopnja posvečenosti ali ima vsak dobi ta naziv? To je prva stopnja posvečenosti. Aha. Ja, vi ste že posvečeni v recimo tej hierarhiji, ne? Ja. Nekdo dobi duhovno ime ob prvi iniciaciji, tako imenovani, oziroma posvetitvi. Uh-huh. To je vseh teh 20, ki stanuje v vaši hiši, so že na tej stopni, na prvi? Niso še. Niso še? Ne še vsi, ampak so pa na tej poti. Uh-huh. Ali to potem izključuje civilno življenje, recimo služba, pa to? Ja, mi, ki živimo to ni v hramu, združljivo, ne? Mi smo se popolnoma posvetili temu življenju. Uh-huh. Medtem, ko nekdo drug lahko živi doma in normalno hodi v šolo, v službo in je ravno tako bakta. To ni nobena omejitev. Torej ta značilna oblačila, ne, kot je tudi vaše, to je znak za te bakte, ki živijo v hramu, ne? Ja, v Indiji tudi vsi bakte nosijo, tudi tisti, ki živijo doma. V Indiji že, ampak pri nas, recimo, ki je to izstopa. Pri nas pa zaenkrat samo mi, dejansko. Uh-huh. Ker včasih gremo tudi na ulice Ljubljane, v teh oblačilih, v tej opravi in pojemo sveta imena, ker smatramo to tudi svoje poslanstvo, svoje vrstno, da se na ta način atmosfera spiritualizira. Ja, vi ste prišli danes v tej opravi, samo da ste imeli čest, nek plaščen površnik, ne? Ja. Da je bilo manj opazno. A drugače pa bi hodili tudi po ulici vedno, kadar greste ven iz hrama, greste v tej opravi. Ali imate tudi tako imenovano civilno oblačilo, recimo? Imamo tudi svoje civilno oblačilo. Tudi? Tudi. Da ne bi zbolili nepotrebne pozornosti včasih, ker to ni naš namen. Uh-huh. Sicer je pa to oblačilo svoj vrstna uniforma. Pravi, to ni nujno, da bi nekdo duhovno napredoval. Vendar pa pomaga za naš občutek, kot vojak, ki je v uniformi, on se potem počuti bolj kot vojak, lažje se identificira s tem in tako tudi nam pomaga. In konec koncev, če se pojaviš v javnosti takšne oblačilu, potem ne moreš početi karkoli, ljudje nekaj pričakujejo od tebe. Z druge strani pa tudi ljudje, ko vidijo nekoga tako oblečenega, se spomnijo na, oni vedo, aha, on je sluga Božji, to je duhovnik. Sem takoj se spomnijo na Boga, na Krišna in to je zelo dobro. Je to asociacija, ki se tudi v Ljubljani dogaja. Če greste vi po ljubljanskih ulicah, mislite, da ljudje, ki vas vidijo, se spomnijo na Krišno? Je že to se tako usedlo tudi pri nas, da se to ve? Kakšne so vaše izkušnje tako v kontaktu z občani ali z državljani na cesti? Ja, imamo dejansko takšne izkušnje. Kajti bili smo večkrat, kot sem prej omenil, na ulici in peli ta imena. Tako da, kadar pridemo zopet, potem še preden začnemo peti in igrati, ljudje že slišimo, rečejo Hare Krishna. A to so tisti Hare Krishna. Uh-huh. Tako da smo že dovolj poznani v tem. Je to sprejeto v glavnem simpatijo ali zadržki? V glavnem simpatijo, kolikor smo videli. Nekateri pa jasno tudi zadržki. Uh-huh. Kakšni zadržki pa so to? Kot, da je to tujek ali kakšni smisli? Ja, včasih nekdo misli, da to uvoz iz Indije, da mi ne potrebujemo tega. Imamo svojo kulturo, svojo religijo. Uh-huh. Običajno so ti zadržki. No, zdaj pa vprašanje seveda, v kakšnem odnosu ste vi s cerkvijo našo? Kako cerkev gleda na vas? Kot konkurenco vas po stran gleda ali vas pusti primerno? Zaenkrat ni pravzaprav, kot vi pravite, nas pusti na miru. Uradno nismo imeli nekih posebnih kontaktov in nemamo nobenih posebnih problemov.
In mi nočemo pravzaprav nobenih problemov, ker nismo, ni naša ideja, da spremenimo vero nekoga. Vi ne novačite ljudi v tem smislu, da bi hoteli vse Slovence spreobrniti zdaj v vernike Krišne, ne? Ja. Bi bil to vaš namen? Ne? Ni naš namen, da ljudje spremenijo vero. Nekdo lahko ostane kristjan. Zato naš namen je, da ljudje postanejo dobri kristjani. Dobri muslimani, karkoli že. Kajti mi dajemo ljudem duhovno znanje. Spravi, nočemo spreobrniti nekoga, da postane hindujec. Ne? Tudi v Indiji, pravzaprav, kjer živijo hindujci, mi tudi ljudem dajemo duhovno znanje. Kajti tudi hinduizem pravzaprav je, včasih so ljudje, nimajo duhovnega znanja. Ta vera je potem samo sentiment, ki včasih se sprevrže v fanatizem. Medtem ko mi pravzaprav dajemo ljudem duhovno znanje, to je naše poslanstvo. Ni važna religija, ni važen spol, ni važna nacionalnost, ni važna starost. Gre za duhovno znanje. A je potem možno, da med tem širšem krogu teh 100 nekaj ali več ljudi, ne? Da so tudi aktivni kristjani in jih to ne moti, ta dvojnost? Dejansko. So lahko? Dejansko. Obstaja več ljudi in tudi mnogi džentelmeni. Ne? Dejansko ljudje, tudi starejši ljudje, ki so kristjani. V zdravstvenem duhu in so kristjani. Ne? Niso zdaj spremenili svoje vere. So pa sprejeli to duhovno znanje. To je kot nadgradnja, recimo temu. Ne? To je podobno kot, recimo, doktor. To je duhovna znanost, ki velja za vse. Tako je tudi medicina, veda, ki velja za vse. No zdaj, če pride nek Indijec, ki je zdravnik v Ljubljano in si ti na smrt bolan in bo prišel ta indijski zdravnik, ti bo še rekel, ne, hočem slovenskega zdravnika. To ni ravno inteligentno. Poiskal boš pomoč, kdo ti jo nudi. No in mi hočemo ponuditi ljudem to pomoč. Jaz sem bral nekje v literaturi, da imate vi v hramu, ne, ki funkcionira v bistvu kot nekakšen samostan, en takšen urnik dnevni. Ne, ob 4 zjutraj se začnejo vaše obredi, prepevanje in tako naprav. Ne. Ob 4 ustanemo. Ob 4 ostanete. No in potem, ko opravimo telesno čistočo, potem je v 4:30 prvi jutranji obred, dejansko se že začne. To je pomembno, da je pravzaprav cel dan reguliran. Na ta način je mnogo lažje prakticirati duhovno življenje. Kajti potem je um je miren, točno veš, od tukaj do tukaj bom to delal, od tukaj do tukaj to, jedel bom takrat. In potem lahko to daš na stran in posvetiš se duhovnemu življenju. Se pravi, vmes med enim obredom in drugim so pa te individualne vaje? Ja, približno od 5 do 7 ure je individualna meditacija. In to ima svoj smisel, kajti ta čas dneva je najbolj ugoden za duhovne aktivnosti. Takrat je v zračju vrlina, najlažje je koncentrirati um tedaj. Preko dneva potem začne prevladovati v ozračju strast, svojstvo strasti kot materialno svojstvo in proti večeru začne delovati neznanje. Tako da jutro je najboljši čas. Pa to so te osnovne kategorije, ne, ja. ki jih uvajate. Strast, neznanje. Vrlina. Vrlina, kar bi bil tudi intelekt, ne, tudi um spada sem. Ne. Vrlina je kot vrlost, dobrota. To je v bistvu kategorija. Obstaja 3 svojstva materialne narave in vse v tem svetu se lahko podeli, recimo hrana. Obstaja hrana, ki je v vrlini. To je vegetarijanska hrana, ki je zdrava, hranljiva. Ne? Torej, vi imate prepoved uživanja mesa, ne? Dejansko. Mi absolutno prepovedujemo uživanje mesa, ne jemo mesa. To smatramo tudi kot svojevrstno nasilje nad drugimi živimi biti, ki so nedolžni na svoj način. In če imamo dovolj druge hrane, potem ni potrebno, da jih ubijemo, samo zato bi jih lahko jedli. Imate 4 zapovedi ali prepovedi, 4 velike, mislim, da so 4 veliki sklopi, ne? Ja. Eden govori o hrani, drugi o čistem življenju in tako naprej. Dajte nam vi povedati,
boste bolj povedali. Ja, ti štiri principi so, kot ste omenili, glede hrane. Pravi, da ne jemo mesa, smo striktni vegetarijanci. No, drugi princip je, da ne jemljemo opojnih sredstev, kakšnekoli vrste. Droga, tobak, alkohol. Kava. Celo prava kava. Drži. Tudi to ne. Čaj? Čaje tudi pijemo, samo ne pravi čaj, ker ima tein. To je tudi... Poanta je v tem, da naša filozofija je, da v tem svetu na svoj način smo že opiti. Duhovna duša pravzaprav je večna in v kontaktu z Bogom. Ampak v tem svetu misli, jaz sem to telo, jaz sem Slovenec, jaz sem Indijec, jaz sem kristjan, jaz sem musliman, hindujec, jaz sem moški, jaz sem ženska. Čeprav duša pravzaprav ni niti eno, niti drugo. Kaj to je svoj vrsten sen za duhovno dušo v tem svetu, oziroma opito stanje. Tako da, če še povečamo to opitost, tako da jemljamo takšne sredstva, kot so, prej naštele, potem se stane samo še poslabša. Tako da to ni ugodno za duhovni napredek. To je razlog. Ne? No, tretji princip bi bil, da ne igramo igre na srečo. Pravi, hazard je izključen. Kaj ti to pomeni, da pravzaprav nimamo vere v Boga. Ne? Naša filozofija je, da Bog najbolje ve, kaj je dobro za nas. Tako da, če se nam nekaj dobrega zgodi, to je njegova milost. Če se nekaj hudega zgodi, potem bakta misli, to sem si zaslužil in to je zdaj moja karma, ki jo moram trpeti. Pravi, zakaj bi poskušal okrog prinesti Boga ne? Z neko loto srečke. Karma, o tem ja. Pomenu je usoda, ne? Točno. Čeravno, karma ima več pomenov, ne? To ja, beseda že... karma ima več pomenov. Najbolj znani pomen je karma, usoda. Še četrto, mislim. Ja, no četrti princip pa je, da imamo spolne odnose samo v okviru zakonske zveze. In to za rojstvo otrok. Ja, to je zelo podobno tudi krščanskemu gledanju, ne? Ja, vse religije so podobne pravzaprav, ker obstaja en Bog. Religija je pravzaprav ena, prava religija. Ne obstaja več religij. Ja, zdaj, da bi bilo nekoliko še bolj jasno, kaj pravzaprav Hare Krishna pomeni in uči. Zdaj, imam majčkem kot paralelo ta krščanski nauk, o kateremu nekaj vemo, verjetno še vedno premalo, ampak le. Če to primerjate, v čem je tale Krišni nauk drugačen? Kje gre? V stran od tega ali čez ali kako? No, mogoče bi primerjali glede te književnosti. Primerjava je, da obstaja recimo slovar, angleško-slovenski, da nimo. Pa angleško-angleški slovar. No, zdaj obstaja majhna verzija slovarja, žepna verzija. Lahko takneš v žep in obstaja enciklopedični slovar. No in tako recimo Biblija ali pa razni sveti spisi, so kot uvod, priprava, ne, ki človeka uvajajo v duhovno življenje, da se lahko približa k Bogu. Medtem ko vede pa daje zelo detaljne informacije, obvestila, recimo celo o tem, kdo je Bog, kako mu ime, so prej govorila, kaj počne pravzaprav. Verjetno ljudi zanima. Ne. To je zelo lepo, kar se uči v svetovnih religijah, da je, kako je treba živeti pošteno, ne smemo lagati in tako naprej, in da se moramo zbližati z Bogom. Samo na tej točki, ko se nekdo razvije to željo, da se zbliži z Bogom, pa mora imeti znanje, da bi nekoga spoznal. Moraš vedeti, ne, samo vi, preden ste naredili intervju z menoj, ste najbolj prišel k meni, da se malo spoznava. Ne. Potem je veliko lažje. Tako tudi mi najprej moramo prebrati v knjigah, kdo je pravzaprav Krišna, kaj počne, kaj hoče od nas, kaj ima kakšne želje od nas. No in potem ni več problem se zbližati z njim. Se pravi, več informacij imate to je glavna razlika, kot v drugih religijah. Ja. Ni tega, kar se imenuje misterij, ali tega ni pri vas, ne, skrivnost? Ja, tudi mi govorimo o mističnih močeh. No. Tako da so vsekakor misteriji, ampak misterij v bistvu pomeni, da človek nečesa ne ve. In zato je za njega to misteriozno ali skrivnostno. Ko pa nekaj zve, potem to ni več skrivnostno. Ja. S tem, da jasno, mi smo majhni v primerjavi z Bogom, tako da mi nikoli vsega ne bomo zvedli. Tako da Bog je zelo skrivnosten v vsakem primeru. Prej smo pokazali nek med sličicami tudi učitelja, ki je... Torej, tako,
Da čisto na kratko skiciramo, ne? Ja. Vede so stare 5000 let približno. Zapisane pri 5000 Zapisane. Let? Takrat je bil Krišna na zemlji. Prisoten. Prisoten. V mesu, telesno prisoten. Imel je 16000 žena, ne? Tudi. 16000 žena. 16000. Z vsako 10 otrok, ne? Ja. Ampak da je to zmogel, ni bil samo eden, ampak je bilo več. Ne? On se je ekspandiral. Ekspandiral, razmnožil telesno. 16000 oblik. Ja. Dobro, benem smo ga videli kot dojenčka tukaj. Slika, ki spominja majčkena tudi na krščansko. Na, mati z otrokom. Bil je sin lovca, kako ne, Krišna? Ne, ne. On je bil sin kralja pastirjev. A kralja pastirjev? V Vrindavani. Ja. Ja. Umrl je pa na nenavaden način, ne? Puščica v peto, ali kako, ne? No, ja, treba je reči, da ne, Bog, ko pride v ta svet, ne pride tako kot mi. Ne? Spravi, ne pride v tem telesu iz mesa, ampak pride v svojem pravem telesu, to je spiritualno telo. Njegovo telo ni materialno. Uh-huh. No in tako da denimo, ko je on zapustil ta svet, je bil star več kot 100 let, je bil na tem planetu, ampak je bi še vedno videti kot mladenič, 16-20 let. Ja. No in njegova smrt, tako imenovana, je povzročil lovec, ki je ustrelil puščico v njegovo peto. In on je pospravil v svoji spiritualni formi odšel nazaj v duhovni svet, v svoje večno bivališče. Za materialiste, ki nočejo sprejeti Boga, pa je pustil materialno obliko, tako imenovano, ki je umrla od strela v peto, kar je tudi malo čudno. Nihče ne umre, če ga zadeneš v peto. To ni smrtna rana. To, kar vi pravite, materialna oblika, to je telo njegovo. Truplo je ostalo, ali kako? Ne, on ima spiritualno telo, s katerim odšel v duhovni svet. Ja. Potem je pa manifestiral še eno telo, materialno. Aha. Ja. Kaj ti za Boga ni razlike, duh, materija. To so njegove energije. Ja. In njegov nauk, ne? Ja. Je pa nekdo zapisal, to so vede potem, ki so stare, to se dogaja pred 5000 leti približno vse, ne? Ja. Njegova pojava na zemlji in ta nauk, ne? Uh-huh. In to je bilo zapisano takrat. Po tistem so bile zapisane vede. Po tistem so učenci, recimo, ne? Ali kdo zapisano? Ja. Šila Vyasa Deva. Uh-huh. To je ena inkarnacija, tudi božanska inkarnacija Krišne, ja. Je zapisal te vede. Uh-huh. No, je potem se pa pred približno 500 leti, ne, uh-huh. se pa spet zgodi nekaj, ne, pojavi se znova Krišna, ne, ja. V drugi obliki, ali kako je to, ne? Ja. No, Krišna, ko je bil pred 50 leti prisoten, Bog je dejal v Bhagavad Giti, pustite vse tako imenane dolžnosti v tem svetu in se predajte samo meni. Potem vas bom jaz zaščitil od vseh vaših grehov, ki ste jih mogoče storili. Ne bojte se. No in potem, ko je Krišna odšel, so mnogi ljudje interpretirali po svoje, in so mislili, zakaj bi se predali Krišni. Ne? Revizionisti so nastopili, ne? Ja. Aha. Zato je Krišna videl stanje in je mislil, moram še enkrat priditi, da popravim situacijo. No in potem je zopet prišel v obliki Ši Krišna Čajtanja pri 500 leti v Bengaliji. No in je pa zanimivo, da on se ni pojavil v vlogi Boga, kot pravzaprav je, ampak v vlogi Bakte, oziroma sluge Boga. Tako da on je v bistvu pokazal na svojim lastnim primerom, kako se približati Bogu. Ne, on je pravzaprav uvedel to petje Hare Krishna mantra in v bistvu je začel to gibanje, Hare Krishna gibanje, ki je zdaj tudi že pognalo korenine na zahodu. Ja, da je pa ta nauk ali to gibanje prišlo v Evropo, ne, je pa zasluga nekega drugega velikega učitelja, ki je pa učitelj, ki ni Krišna kot takšen, ne? On ni utelešenje ja, ja. Krišne. Ne? Vsega imamo tukaj na sliki, prej smo pokazali. To je, ne? Ja. To je Šrila Prabhupada. Prabhupada. Bilo je napovedeno, gospod Čajtanja je napovedal, da se bo petje Hare Krišna razširilo po celem svetu, v vsakem mestu, v vsaki vasi. No in on je pozaprav na nekem čini izpolnil to napoved. Bhaktivedanta Svami Prabhupada. 65. leta je prišel na zahod, konkretno v 1965. Ja, 1965. Ja. Konkretno v New York.
konkretno v času tega gibanja, te danega hipi gibanja. To je morda zanimivo, ker je teda bilo mnogo predvsem mladih ljudi, ki so iskreno iskali neko spiritualno alternativo z materializirani družbi. Čeprav jasno so iskali na napačnem nivoju, ampak so imeli iskreno željo. Tako da so mnogi med njimi pravzaprav postali njegovi učenci in jasno pustili vse navade in razvade hipijo. Postali so happy, kot je dejal Prabhupada. No in potem so oni širili dalje to gibanje po celem svetu, po njegovih navodilih. Aha. In iz Amerike se je prišlo tudi v Evropo, ne? Ja, še za časa njegovega življenja. V začetku 70-ih let se je gibanje že razširilo v Evropi. In tega je zdaj veliko, teh centrov v Evropi, ne? Ja, praktično vsake deželi. Zdaj celo nameravajo oditi v Albanijo, da tam tudi. V Rusiji je to gibanje zelo, zelo razširjeno. Torej, v Sloveniji imamo samo v Ljubljani, ali še kje? Samo v Ljubljani. Torej, ta center se imenuje hram, ne? Ali, ja, ne? To je hram zavesti Krišne, samo da se ne bi gledalci predstavljali, ni zgrajen v stilu kot hram v Indiji. Ni tempel. Še ne. Bo, imate to načrto? Ja, načrtujemo pa, da bi nekaj dne zgradili pravi hram. V Ljubljani? Ja. Zdaj, eno vprašanje, ki ljudi zanima, vas je tam okrog 20, ne, ki bak, ki živite not. Ne upravljate pa nobenih tako vsakdanjih pridobitniških opravil, ne? Kako se potem to vzdržuje, takšen hram? Pa? So to kakšne donacije iz drugih hramov ali kako? Ne, naš hram je, tako kot vsak drug hram, je samo zadosten. Se pravi, da se sami financiramo. Uh-huh. To je v bistvu pomemben princip, kajti živeti na račun drugih, od milosti drugih, kajti mi smo pravzaprav svečeniki oziroma duhovniki, oni po vedskem sistemu živijo od miloščine. Prav, oni ne delajo za denar. Njihov vlogo je, da dajo znanje, oni so učitelji v družbi. Ja. Ne? Spravi, oni ne služijo za denar, ker to potem rado pokvari človeka. To je razumljivo. Jasno je pa problem v današnjem času, kajti če bi mi šli na okrog in prosili, ne, ljudje bi nas narobe razumeli. Tako da mi smo to tako rešili, da vseeno nismo zaposleni nekje v tako normalnem v službi in, kot sem rekel, ne hodimo v šolo, ampak v bistvu smo založniki, prevajamo sami knjige, izdajamo to literaturo in tudi prodajamo. In na ta način živimo, kajti pravzaprav naše življenje je zelo preprosto, naša maksima je enostavno življenje in visoko razmišljanje. Tako da pravzaprav ne potrebujemo veliko za svoje preživljanje. Kakšna je pa notranja demokracija v tem vašem hramu? Je to kot v kakšnem drugem duhovniškem redu zapovedan molk, omejeno gibanje in to? Ali je zelo svobodno to pravi? Ja, obstaja določeni principi, ki pomagajo v duhovnem življenju. Zdaj moram pojasniti, da svoboda, prava svoboda, to je spiritualna svoboda. V kontaktu z Bogom. Aha. Spravi, to smo vsi svobodni v tem smislu, kajti vsi pojmo sveta imena, ne, vsi služimo Krišno, vsak na svoj način. In to je pravzaprav, to nas osvobaja. Tako da druga pravila, ki so pa mogoče navidez za nekoga kot omejevanje, pravzaprav mi to prostovoljno sprejmemo, z veseljem. Recimo, kot sem prej omenil, da živimo ločeno, fanti in dekleta. Ne. To pomaga na začetku v duhovnem življenju. Kajti na začetku je vsak še vedno vezan za materialno, tako da na ta način potem um ni vznemirjen in treba stalno razmišljati o dekletu ali pa dekle, o fantu. Ampak lahko bolj razmišljamo o Krišni. Recimo, to je ena omejitev. Drugače pa ni nekih specialnih omejitev v tem smislu, kot ste rekel, da ima neke posebne pokore, mučenje samega sebe, podobno. Ne, to ni v naši tradiciji. Kajti naša filozofija, Bog pravzaprav želi, da smo mi srečni, ne da mi trpimo. Spravi, ne bomo na ta način zadovoljili Boga, če bomo mi trpeli in izvali neko predstavo trpljenja. Ampak da ga služimo po svojih močeh, kolikor moremo, to je za njegov zadovoljst. Torej, vi ste povedali, da ste se zavezali celibatu, ne? Ni pa to pogoj, ne? Mi smo pa vsi, ki so v hramu. Ja, na začetku je zdravo, da nekdo živi v celibatu, vsaj nekaj časa. Vzdržno, popolnoma vzdržno od spolnih zadev, ne? Točno. Spravi, on je ločno živi od nasprotnega spola. Medtem, ko pozneje se po večini primerov priporoča, da se oženi oziroma da se poročijo.
člani. Ja. Ker to je tem ugodno, še ena izkušnja več. Ker imamo to telo, ki ima svoje materialne potrebe. Mora jesti, ne moramo bez hrane. Čeprav je hrana materialna. Ne. Ja. Moramo spati. Ne. In moramo, ne, to telo zahteva tudi, ima tudi spolno potrebo. Ne. Tako da mi to tudi zadovoljujemo, ampak regulirano. To je pomembno. Tam na začetku se učenec uči oddvojenosti, v celibatu nekaj časa, potem pa, če je potreba, ali počasno celo priporoča, da se oženi. Ampak ta poroka, ta zakon je potem v bistvu spiritualna. Spravo, ni namenjen samo uživanju, ja, ampak ima višji cilj. A ustvari se pa družina z otroki in z vsem? Seveda. Ki seveda lahko živi tudi v hramu ali se mora odseliti? To ni praktično, če otroci živijo v hramu. Ja. Potem je težko. Tega še v Ljubljani nimate, ne? Takšne družine. A je že kakšna? So ljudje, ki so zunani člani, živijo doma in imajo otroke. Ne. To je, jasno, oni živijo zunaj hrama. To je vedski sistem. V hramu živijo pravzaprav samo tisti svečniki, ki pridigajo, ki upravljajo te aktivnosti. Torej, seveda, to je zdaj mlada druščina, ne, v Ljubljani. Ker celo to gibanje je še mlado. Ne. Ste povedali, da je v 60-ih letih se to začelo. Kaj se pa zgodi z takšnim baktom, ko ostari, recimo, ostane v samostanu, oziroma v hramu, ali gre v Indijo, ne, morda, ali kako je s tem? Ja, odvisno. Lahko ostane v hramu, če ima kakšno službo. Imamo pa en primer ene gospe, ki je stara 60 let in ima, ona in njen sin, oba sta bakte v našem hramu. No in ona je ravno pred kratkem odšla v Indijo in tam ima svojo službo, ki je služi Krišna, oziroma popolnoma se posveti duhovnemu življenju. V en drug hram v Indijo je odšla, ne? Ja, v naš hram v Indiji imamo mnogo hramo. Vi rečete služba, sam v tem primeru je treba razumeti to. Ja, služba za Krišna. Tako, ja. Tako da recimo, če nekdo zelo bolan, potem je najidealnejše mesto, da gre na sveto mesto v Indiji in tam zapusti svoje telo, kajti tam je najlažje imeti to spiritualno zavest ohraniti, ker to je pomembno v trenutku smrti. Pravzaprav ta zavest, ki jo imamo v trenutku smrti, nas odnese, odpelje v drugo telo. Ali pa, kdor je dosegel popolnost, dobi spiritualno telo in odide v duhovni svet, v svoj pravi dom, nazaj k Bogu. To je pravzaprav naš cilj. Se pravi, neka perspektiva vsakega bakte, ki živi tukaj, je, da umret si pa želi tam, na svetem kraju, v Indiji. Ja, to je najlepše. Ampak ni to absolutno. Tako tudi tukaj umremo, važna je zavest v trenutku smrti. Ampak lažje je biti zavesten Krišne, zavesten Boga na svetem mestu. Za to gre. Ste bili v Indiji, kdaj ste študirali to reč? Ja, imel sem priložnost obiskati sveta mesta v Indiji. In ta izkušnja mi vsekakor tudi mnogo pomagala v nadaljem duhovnem razvoju. Ampak svoje poslanstvo pa čutim tukaj, kjer sem se rodil. Se pravi, nekdo bi lahko bi šel v Indijo in tam pravzaprav užival v življenju, ne? Ker tam je zelo lepo, pozabiš na materialne probleme. Ampak tukaj pravim, bolj se čutim z ljudmi. Tukaj lahko več pravzaprav naredim za Krišno. Ja, tukaj vidim, oziroma vem celo iz neke informacije, da vi pri vas v hramu delite tudi hrano včasih ljudem, ja, ki so lačni. Kako, ne? Neka dobrodelna tudi, ja, linija je to. Ne? Ja, mi smo tudi dobrodelna organizacija. Ja. Delimo hrano. S tem, da moram reči, da to pravzaprav, to je zelo zdrava hrana, vegetarijanska in zelo okusna. S tem, da to hrano tudi posvetimo. Tako da ima tudi spiritualen navdih, ja, oseba, ki jih poskusi to hrano. Torej, lahko, ja, malčkaj razložite, zdaj jo imamo lepo v sliki. To so delno iz sira, ne? Stvari. Ja, ta sleščica je sira, tole je sandež, tako imenovani. Tak ima rožca mazgoja. Ne, sirova, ja. Uh-huh. In to so tradicionalne indijske, ja, jedi, recimo, ne? To mi sami izdelujemo, tudi sir sami naredimo. To je tradicionalna hrana, stara tisoče let, ne, te recepti. To je povezano z ajurvedo, to je medicinska veda.
To se pravi zdrava hrana, tudi v tem biološkem smislu. Ja, popolna. Na tule imamo dve slani preparaciji, to se imenuje puri. To je to. Ta napihnjena. To kot krof, recimo, ne? Tako, ja. To je nadomestek kruha, samo da je bolj zdravo, brez kvasa. Ja. Na tole pa samosa, to je polnjeno z razno zelenjavo. Kaj kroglice bile? Ne, tole. A tole to imaš, ja. Ta delikatesa, to je samosa. Notri je pravim polnjeno z zelenjavo in začimbe. To ima te začimbe tudi so zdrave. Ne? To je pa sladko, ne? To sta pa še dve sladki jedi, da. Rjavi. No, to rjave, to je čičerine moke. Kakne moke? Specialno. Čičerka. Čičerka. Ali, jaz mora poznati sadež, je to pri nas ali je to indijsko? Zelo redko. Tudi pri nas raste v Makedoniji, Dalmaciji. To je, kako bi rekel, kot en vrsta graha, suhi graha. A, tako. Po beljakovine. Ja. No, to je pa iz mleka v prahu, tele kroglice z rozinami. Torej, to dobi človek, ki se oglasi pri vas in je lačen, ali kakšno drugo hrano? No, tako recimo naredimo ob nedeljah. Ob nedeljah imamo pravzaprav sestanke, ki so odpredi tako, da mogli že pet. In zdaj občano pride tako okrog 100 gostov. In imamo spiritualni program z glasbo, pojemo te mantre, pesmi in se spremljamo z inštrumenti. Potem imamo predavanje iz Bhagavad Gite. No, potem ljudem ponudimo kot pokušnjo te hrane. Ja. Ja, to je brezplačno. No in na koncu še malo pojemo ali pokažemo diapozitive, kakšen video, ta način. Aha. No, pravim, v nedeljah je bolj takšen polno obrok, sicer pa delimo bolj enostavno hrano, običajno. Pomeni, da nekaj vaših ljudi, ki živijo v hramu, se mora ukvarjati tudi s kuhanjem, ne? Ja. Imate notranjo delitev dela, ve se, kdo je zakaj zadolžen, ne? To je praktično, to prišteviš čas. Aha. Vsak je zadolžen za svojo stvar, ja. Potem tu lahko da maksimum od sebe. Uh-huh. Torej, vsak doženi za kuhanje teh jedi, ne? To moraš znati. Ja, za kuhanje moraš biti gurman, kot prvo. Moraš samo rad jesti. Kdor rad je, on je lahko dober kuhar. To je prva kvalifikacija. Je pa še druga kvalifikacija, ki je pa še bolj pomembna, pri nas vsaj. Namreč, da kuha oseba, ki je tudi že duhovno napredna, oziroma ki je že razvil veliko ljubezni do Krišne, ki ima ljubezen do Boga. To se pravi nepopoln začetnik, naj neko. Ja. To je pomembno, kaj ti zavest, s katero človek kuha, se na svoj način impregnira v to hrano. To je subtilni zakon, ki deluje. Aha, če kuhaš z ljubeznijo, se to pozna na okusu. Tako. Če pa nekdo kuha zelo jezen ali pa sovražen, potem se to pozna v hrani. Aha. Težko se pribavlja, da nima. Ja, jaz bi vas vprašal še nekaj, kar je težko razumljivo za nas, ki smo vajeni drugačnega načina mišljenja. Kako je s temi rangi posvečenosti ali, ko bi temu rekel, vi ste učitelj že znotraj tega hrama, ne? Učitelj. Kako bi se temu rekli? Kaže že vaša oprava, ne? Kaže, da imate nek rang, ali kako bi se rekli? Kot svečenik ali duhovnik, ne? Kot svečenik, ki vodi maše, predavanja, v tem smislu. Ampak šele na začetni fazi več ali manj, ne? V enih prvih faz, ne? Mi imamo dve iniciacije. Prva iniciacija je, ko sem prejomenil, dobiš duhovno ime, duhovni učitelj ti da duhovno ime in inicirate v petje te mantre. To je pomembno. Čeprav ta mantra lahko vsak poje in ima lep učinek, da se sprosti, glavno za sprostitev, za meditacijo, za koncentracijo. Medtem ko pa da bi dosegel poln efekt te mantre, je potrebno, da dobimo mantro od duhovnega učitelja. Da nas on inicira v petje te mantre. In kaj je cilj? Cilj je, da s to mantro lahko razvijemo ljubezen do Boga. No, to je v prvi iniciaciji. Prva posvetitev, ko duhovni učitelj ti v bistvu izruči to mantro. To ste vi opravili? Mantro. Ja. Imate, no, potem pa druga iniciacija, za tiste, ki so že bolj duhovno napredovali. Duhovni učitelj potem da drugo iniciacijo. To je iniciacija sveto vrvico. Tu dobi oseba sveto vrvico, ki simbolizira, da on lahko tudi opravlja obrede, tako kot v cerkvi pravim duhovnik. To imate vi že? Ja, tudi to. Je to ta vrvica okrog vratu? Je to to? Če se vidi to? Vidi se? Ja, to je ta. Ja. Aha. To je znak licence, da tako rečem, ne? Kako dovoljenja za... On lahko
pravim, upravljajo te maše, če hočete, te obredne. In ja, na oltarju. In priporoča se, da on tudi, da kuha, da tudi ima to drugo iniciacijo. To vi počnete? Ja. Kuhate tudi? Ja, tudi jaz. Včasih kuham. To so vaši izdelki? To nisem jaz kuhal. Imamo kuharico, ki je res zelo velik strokovnjak. Tukaj ste nam prinesli eno sliko, ki očitno kaže oltar, ne? To je vaš oltar. Ja, to je lepo, če ponudimo hrano. Najprej kot zahvala ja. Bogu, no, zato imamo sliko, ki nam pomaga pri tej meditaciji. To na sliki je Krišna s svojo družabnico Šrimati Radharani. In takšen oltar imate tudi v Ljubljani? Podobno, imamo več slik, ne. Ampak pravim, to je bolj stvar srca, ljubezni. Lahko nekdo tudi doma pravzaprav natančne se zahvali. In del tega vašega obredja je tudi prižiganje teh kadil, ne? Ja, to je tudi za zadovoljstvo Krišne. Se imamo dovoljenje gasilca, lahko prižgemo. Lahko prižgemo. Lahko prižgemo, ja. No, ja. Ker mislim, da kakšen hud plamen ne bo nastal iz tega. Ja, se ta stvar je znana pri nas, ne? To. Ja, to v Indršopu lahko ne. Se je dovoljeno, ne? In potem je še eno glasbilo, ne? Činele, ali kako se reče? No, to sem za demonstracijo. To so činele, mi temu rečemo karatale, ja. Ali zvončki, ki, recimo, ko Krišni nudimo hrano, za njegovo, najprej to hrano ponudimo za njegovo zadovoljstvo. Ker ti Krišna pravi v Bhagavad Giti, da vse, kar delaš, vse, kar ješ, vse, kar daješ, ponudi najprej meni kot žrtev in potem lahko vzameš moje ostanke ali mojo milost. Ne? Tako ja. Da to je ta, mi spravi hrano najprej Krišni ponudimo in potem prižgemo tole dišeče palčko ali kadilo, najprej za njegovo zadovoljstvo in lahko zraven tudi pojemo sveta imena Hare Krishna mantra in se spremljamo s tem inštrumentom. In potem, ko je